kaj bi se dalo pridobiti z to medijsko pobudo. Prva stvar je to, da se resno začnemo pogovarjati o problemih v medijih, ker pač ti definitivno obstajajo, vsi jih vidimo vsak dan. Veliko se je spremenilo v zadnjih letih in nekako se nismo pripravljeni, se mi zdi, spopasti še s tem. In gledamo pač kvalitetne medijske hiše, kako propadajo, vidimo, kako jih slabše požerajo, vidimo, kako je kvaliteta tega, kar dobivamo v medijih, vsak dan slabša, kako v bistvu dobri in kvalitetni ljudje, ki delajo novinarstvo in tako naprej, nekako ne najdejo več svojega prostora in mene to zelo skrbi. Ne. Se pravi, pač treba je na neki resni mednarodni ravni se s tem spopasti, ker mediji so pomembni v vsakdanjem življenju. So zelo, zelo pomembni. Ne sem kot ver informacij, se pravi, kako se odločamo o stvarih v vsakdanjem življenju, dejansko oblikujemo naše mnenje o stvari na podlagi tega, kar zvemo pač iz časopisov, iz televizije, iz radijev, iz interneta. In tudi v končni fazi so tisto, kar nas kultivira, kar nas izobražuje. In manj, ko imamo tega, slabša družba postajamo.